Ok, the best. Lih smo se pogovarjali, da smo se oblekli po sentimentu. 2 bela, 2 črna, pa en vmes. Ja, Jaša ima tak outfit, da je bull market. Ja, do tega bomo prišli, ampak za nas je tukaj še vedno v tej industriji, v tej regiji bull market. Kjeri regiji je to, Ampak da se do tega bomo preselim? še prišli. Švica. Ja, valjda, itek. Pač ni inflacije toliko in ostalih stvari še za enkrat. Kaj pa razlog? Inflacijo? Švica ima najnižjo inflacijo od vseh držav v Evropi. No. Zdaj ne vem, kakšna je, ampak vem pa, da je 10. čudno nižja. Valjda, svoja valuta. Kupi švicarske franke. Ja, tudi to je po mojem ni slaba naložba. Nice. A imate kakšen, mogoče prej gremo v epizodo, a imate kakšen vtis iz prve epizode, da se vam je zdaj kaj specifično vredno izpostaviti, karkoli v bistvu, no? Ne, nič tazga jaz nimam. Če hočemo biti zelo aktualni, mora ta podcast priti čim prej ven, ne? Tako da... Klemen, kakšen imaš zdaj urnik za remote? Kam ga boš dal? A to bo zdaj že, ne vem, jutr ali bo v sredo? Zdaj je... torek je danes. Zdaj planiram dialog v četrtek, tako da sem mislil naslednji teden objaviti tole. Ne, ni šans. To je prepozen, ker mogoče ne bo več krize naslednji teden, stari. Zdaj še je, a veš. Okay. Naslednji teden pa... Fair. Po moje, glede na to, da te epizode montira AI in ne Luka Maček, kot sem prejšnjič povedal, ne? Tako da že začenja se prevlada umetne inteligence nad trgom dela. Tako da to je lahko takoj na YouTubeu v bistvu jutra. Tako da, če bomo res, to se lahko pol zmenimo, ampak ni nobenega problema, lahko je tudi v četrtek ta epizoda live. Lahko pa kdaj naredimo live, se pravi, da bo to med tem, ko snemamo direkt na YouTubeu oziroma LinkedInu, Facebooku, kjerkoli. Da ta platforma vse zelo enostavno omogoča. Ja, to mogoče bi bilo zelo zanimivo enkrat zaprobati. Mogoče naslednjič. Ja. Prav. Ja, jaz sem dal nekako vajeti te epizode zaradi tematike, katere smo si jo zbrali. Gospodu Jaši, ki se je tudi lepo pripravil za to vlogo hosta z Srajčko. Mikrofon ima bližje, tako da jaz mislim, da je vse pripravljen, da dam njemu žogico in da imamo mogoče malo bolj diktatorski način vodenja te epizode. Z vidika časa, z vidika govorjenja, tako da Jaša, izvoli. Hvala, Klemen, za mojo predstavitev kot diktatorja. Ni najlepša, ni pa glih obratno, daleč od resnice tudi. Se pravi, Alen je dal povod za to epizodo, ne? Ko je rekel v chatu, ki ga imamo skupaj, da lahko bi malo opisali, kaj se nekako dogaja v naših industrijah, na trgu dela, v globalni ekonomiji, ker smo nekako vsi začutili, da se mogoče malo obrača. Ne? In tukaj smo pol malo debatirali in imamo nekako 4 točke, ki bi bilo fajn, da gremo skozi, ker se mi zdijo tudi dosti, bi rekel, zanimive za ljudi za poslušati, pa tudi mogoče kakšen nasvet, kako na takšnem trgu dela, ki je mogoče malo bolj negativen, biti še vedno uspešen. Ne? Tako da jaz bom sam mogoče predstavil te 4 točke, skozi katere bi mi šli danes, pol pa dam besedo enemu od vas, pa začnete nekako s prvo točko. Ne? Se pravi, mi nekako prihajamo v nek cikel ekonomski, ki mogoče ne bo glih konjunktura, ampak je že jasno, da neka inflacija je, bi rekel, že povsod, to je neizpodbitno,
recesija v velikih ekonomijah tudi, v nekaterih še ne. In zdaj samo, kaj se zares dogaja, kako je recimo inflacija, recesija povezana, to bi bila recimo prva točka. Pol druga točka bi bila, kako mi čutimo v naših industrijah, ki so različne, pa tudi, bi rekel, dosti široke, to nekako mogoče prihajajočo recesijo. Ne? Recimo Klemen, Andrej, vidva sta v nekih, bi rekel, inovativnih industrijah kot kripto. Alen, Luka, vi sta pač ownerja oziroma CEO-ja podjetja, to nekako imate drugačno perspektivo tukaj. Jaz sem pa v neki klasični industriji, ki je odvisna od uspeha korporacije, ker korporacije so naši klienti, konc koncev. To je recimo druga točka. Tretja je pa v bistvu, kakšne so priložnosti nekako, oziroma mehanizmi za podjetja, pa tudi za zaposlene, da to krizo nekako v bistvu, da v bistvu postanejo še močnejši po tej krizi. Ker priložnosti so, v vsaki krizi so priložnosti. In v bistvu priložnosti so še posebej, ko gre nekomu zelo slabo. Se pravi, tukaj se veliko stvari lahko pogovarjamo o tem. In pol končna točka, čisto res konkretna za ljudi, za vse je pa, kaj to zdaj pomeni za tisti ljudi še posebej, ki mogoče iščejo službo, pa jo nimajo, ali pa iščejo, ker niso zadovoljni s trenutno službo, ali pa samo prihajajo na trg dela šele, ker so stari 20, 21, 18, ker so nekje, ki študirajo. Ker tukaj recimo tem ljudem ni najlažje v takih časih. Tako da tele 4 točke bi bilo fajn čez in jaz mislim, da bom dal enemu besedo, ki je študiral ekonomijo. Tako da imamo 4 kandidate tukaj. Tako da dajte nekako mogoče začeti s prvo točko. Inflacija, recesija, kje smo trenutno v tej fazi tega cikla. Ja, pa maj boš mogel poimenovati, koga hočeš slišati. Javite se, stari. Bodite proaktivni, biti proaktiven je super tudi v recesiji za dobiti službo, tako da. Veš kaj je ful zanimivo, da tako, kot ful govori, kje smo v ciklu, kada lahko zdaj rečemo, kje smo, tudi ko gledaš, se pravi, kako performajo različne delnice in trgi, kripto, folk vedno sprašuje, oziroma hoče napovedati, kje smo. In jaz vedno probam opozoriti, da boš samo za nazaj lahko vedel, kje si bil, ne moreš pa nikoli vedeti, kje si, zdaj trenutno. Tako da ja, kje smo, a se začenja, sigurno neki indikatorji, kazalniki na to kažejo. Ja, tako kot je zelo visoka inflacija v ZDA in tudi v Evropi. Pa tudi v vsakdanjem življenju lahko vidiš, se pravi, visoke, neke višje cene, ne vem, goriva, hrane in tako naprej. Ampak tako, da bi pa zdaj lahko rekli, kje smo, pa mislim, da bomo lahko, ne vem, čez kakšno leto ali pa čez 2-3 leta rekli, kje smo bili. A je to zdaj res že neka ful huda recesija, pa da se zdaj že marketi so se čist zlomili. Recimo tukaj sam pokažem malo inflacije, ki si govoril o tele inflaciji. Recimo tole, en takle grafik, vidimo, da inflacija tale modra je kar precejšna, oziroma navy modra. Pol imamo pa tudi, sem takole še malo pokažem, ene household costs, food prices, poglejte tole. Tole je šlo zelo, zelo navzgor. Ja, mislim, se je tudi, tako kot sem rekel, gorivo, vsi te neki stroški, to mogoče občutimo tisti, ki si res strogo vodimo svoje osebne finance, lahko to hitro vidiš na nekih grafih. Ja, sigurno, kar povej, Klemen. Sorry, ne vem, nisem vedel, a boš
A imaš še naprej kaj, ampak mogoče dobro, da to, ko si začel, da bomo za nazaj šele videli, kje smo v ciklu. To je odvisno od filozofije. Eni verjamejo, da lahko prediktajo prihodnost, gledajo sentiment, predvsem traderji so taki. Jaz imam drugačno filozofijo, ker mislim, da noben na svetu ne more narediti dobre predikcije, kaj se bo dogajalo v prihodnosti. In en lep primer je bil, ko se je COVID kriza začela. Je stock market padel zaradi nekega strahu, kaj zdaj ta zdravstvena kriza bo povzročila v prihodnosti, in napovedovanja so bila iz vseh strani, da prihaja neka recesija, končno po teh 10 letih konjunkture oziroma rasti po tistem crashu 2008. In to so bili ljudje zelo prepričani v to. Zdaj, to je bil nek tak black swan, ki ga nismo mogli predvideti, to zdravstveno krizo, in to bo nek tak povod za naslednjo finančno krizo. In vsi vemo, kaj se je zgodilo. Mogoče lahko jaz pokažem, o čemu govorim, pa kje smo, pa kje mislim, da smo. Se vidite moj screen? Ok. S&P 500, to je 500 najboljših podjetij v Ameriki. Mi smo zdaj tukaj. A ga šlak na Max? Lagrem na Max, ja. Ja. Ampak mogoče ta 5-letna mi je bolj za ta point, ki ga želim povedati. Ampak Okay. Tukaj lahko vidimo krizo 2008, tole, potem konjunkturo 10 let, potem pa vidimo COVID krizo tukaj. Zdaj, če dam na 5 let, COVID kriza, marec oziroma februar 2020, drastični padec, potem rast, in zdaj se tukaj nahajamo. In kje se nahajamo? Tukaj smo imeli top, še vedno smo više od tega. Tako da kaj se je zgodilo, mislim, po mojem mnenju, samo da grem nazaj. Se pravi, imamo COVID, imamo finančno stimulacijo oziroma quantitative easing, ki se je zgodil zaradi tega, napihnjene trge posledično, kitajski lockdown, problemi s supplyom oziroma kriza tega ponudbe. Imamo potem vojno v Ukrajini, posledica kriza energentov, zraven imamo pa še neke trende, da ljudje ne želijo več toliko delati, kot so včasih delali za neke nizke plače. In to vse se zgrinja skupaj in pričakuje se kriza. In jaz mislim, evo, tukaj smo. Se pravi, lahko bi tako povzetek rekel, imeli smo to COVID krizo, naprintali smo 9 trilijonov in s tem smo povzročili napihnjene trge assetov, predvsem housinga in delnic, in zdaj se malo nazaj vračamo v realnost, ampak nismo pa pod tem, kar smo naprintali. Tako da to je moj pogled tega trenutno. Mislim, da ena stvar, ki jo moramo še definirati, preden gremo še globje, je tudi, kaj sploh recesija je. V osnovi obstajajo različne definicije, vsaka, kot je celo centralna banka, ima neko svojo, ampak po večini se en izmed teh glavnih rules of thumb, oziroma tak čez palec pravilo je, da 2 četrtletji zapored mora BDP past. Torej v državi, v nekem območju, 2 četrtletji zapored, bruto družbeni proizvod, vse storitve, vsi produkti, ki jih določena država, določena, ali pa tudi ekonomska cona proizvede, je nižji znesek, kot je bil v prejšnjem četrtletju. Če se 2-krat zapored zgodi padec, potem pride do recesije. Spet, so drugačne definicije, ampak to je ta, ki se najbolj uporablja, kar pomeni, da tudi če smo že na poti tja, itak se še ne more uradno, mislim, da se temu reče tehnična recesija, še razglasiti, dokler ne pride 6 mesecev mimo. Teda, to se mi zdi fajn, samo da razložimo. Drugo, kar sem pa jaz želel šerati, je pa tudi screen, čakaj malo. Ok. Vidite za moj screen?
Ja. To je od velike depresije, Great Depression naprej, vse recesije in potem čas, ki je minil. Na to se bom najbolj osredotočil. Ko pogledamo leto 4, 6, 3, 3, 2, 8, potem pogledamo zadnjo, torej COVID-19 recession je bil 10 let in 8 mesecev, ampak je trajal samo 2 meseca. Če pogledamo vse ostale, so bili dosti daljši. Teda meni se ob tem, ko pogledam, sploh pojavlja vprašanje, ali smo sploh bili v neki pravi recesiji, ali pač bi to res taki neki mini šok in se tista prava recesija komaj pripravlja. Ja, mogoče ena razlika je med tem, kar smo včasih delali, pa to novo monetarno teorijo, Modern Money Theory, če bo kdo po Google ali pa bomo dali link. Ne vem toliko o tem, ampak to je predvsem bazira na nekem pozitivnem mnenju glede tega quantitative easinga. Se pravi, pozitivnem mnenju glede tega, da stimuliraš ekonomijo s printanjem denarja. Se pravi, da v bistvu s tem ni nič narobe. In to je pač neka nova, moderna teorija, ki se je zadnja leta uveljavila. Predvsem je bila popularna med to krizo 2008, kjer so mogli rešiti s temi trilijonoma ali 2 trilijonoma te banke v Ameriki, če ne bi se vse sesul kot domine. In se mi zdi, da je to nek nov pristop, ki smo ga ubrali za reševanje tovrstnih kriz. In COVID, jaz mislim, da bi bil precej hujši, če ne bi oni takrat spumpali toliko denarja, kakor so ga. Ampak to so pa zdaj vse te posledice tega, se pravi inflacija, neučinkovita podjetja, ki so dobivala funding. To so vse stranski učinki, ki so pa negativni. Tako da zdaj, kaj je slabš, kaj je boljš, mi težko povemo, ker niti najboljši ekonomisti se ne strinjajo med sabo. Tako, no. Ja. Mogoče samo en komentar z moje strani tu. Jaz se zelo strinjam z Alanom. Če gledamo vse te prejšnje krize, je trenutno ta bull run trajal res dolgo časa. In mislim, da je bilo več faktorjev. Že v bistvu predno se je COVID začel. So bile neke indikacije, da je mogoče ekonomija malo preveč zagreta, da vse skupaj skoraj malo preveč raste. In potem pa smo imeli par takih večjih eventov. Torej, prvi je bil COVID in pa potem te močne stimulacije države, finančne podpore, ki so potem povzročili inflacijo, povzročili rast cen nepremičnin, delnic, kriptotrgov in tako naprej. Potem smo imeli drug dogodek, ki je bil ta vojna med Ukrajino in Rusijo, ki ima spet posledice za celotno Evropo, hkrati tudi v bistvu za cel svet. Imamo pa še potem tretji dogodek, ki je pa v bistvu zdaj ta odvisnost sveta od Kitajske, ki pa še nekako dodatno, predvsem ne vem zdaj, v kakšni fazi je ta lockdown, ampak Kitajska z tem strogim lockdownom, ne vem, 300 milijonov ali koliko je bilo v lockdownu, bo to dodatno povzročilo še en supply shock, ki ga v bistvu nismo navajeni. In to je en kup nekih dejavnikov, ki jaz mislim, da trenutno kažejo na prihajajočo recesijo in ne vem, jaz vidim prihodnost malo bolj negativno. Nisem tako optimističen, da je to zdaj nek par mesečen val, ki bo hitro se končal. In tudi če malo pogledamo, kaj se dogaja v podjetjih, kaj se dogaja z investitorji, vidimo vse indikacije, podjetja so vedno bolj konzervativna, odpuščajo, če ne odpuščajo, zmanjšujejo stroške, se pripravljajo na neko težje obdobje, investitorji so bolj previdni, valuacije podjetij padajo, naenkrat tudi med tem časom teh državnih pomoči je bilo neko tako čudno stanje, ko v bistvu kot delodajalec si komaj našel zaposlene, pa dobili so 50% više plače, pa potem so dobili plačo krat 2, pa za pozicije, kjer v bistvu je bilo to čisto nenormalno, neskladjo. In se mi zdi, da zaradi tega je bil tak nek
nenaravn napačen allocation resursov. Torej, podjetja, ki so bila zdrava, profitabilna že vrsto let, naenkrat so zgubljala kader, podjetja, ki so pa nova, pa imajo samo neke ideje, v bistvu še nima nič dokazanega, pa ker je bilo taka poplava denarja, so pa dobivali funding in so si lahko to privoščili. No? In to se mi tudi zdi, da vsi ti faktori skupaj, upam, da se motim, ampak bi bil zelo presenečen, če ne vstopamo v neko obdobje recesije, ki bo trajala kar nekaj časa. Zdaj, prva stvar, ki mislim, da vidim v Berlinu, pa tudi širše po svetu, ne vem, če ima kdo tisti link, layoffs, FYI, vidimo, da firme odpuščajo nekje med, ne vem, 10 pa 30% delovne sile, kar je kar velik procent, da naredijo zmanjšanja v tem obsegu. Tudi v Berlinu je bilo v zadnjem času par večjih podjetij, Klarna, Gorillas, ki so odpustili kar veliko količino ljudi. Lahko malo razložiš to, kar gledamo, samo to tabelco? No? Evo, v tej tabeli vidimo, torej, katero podjetje, na kateri lokaciji in pa koliko ljudi je bilo odpuščenih in kakšen procent celotnega podjetja to predstavlja, potem pa v kateri industriji. In naprimer, zdaj, če nekoga zanima bolj v detajle za določeno področje, naprimer imamo tam filter, pa lahko v filtru, naprimer, če klikneš na filter zgoraj, določimo klikni spodaj, ko imaš lokacije v tabeli, klikni na lokacijo, location zgoraj čist. Tole? Eno više. Na location. Aha, tu. Ja. Pa daj filter by this field, ja. Pa naprimer daj tam select an option, pa naprimer dajmo tu Berlin, napiši tu Berlin. Evo, in zdaj vidimo vsa ta podjetja, ki so v zadnjem času v Berlinu zmanjšala število zaposlenih. Naprimer tu vidimo Gorillas, to je ta znan food delivery, so naprimer odpustili 300 ljudi. Tako da to je naprimer en znak, ki ga jaz vidim v mojem okolju, je, da podjetja ali odpuščajo, kar pa je trenutno v tej fazi še bolj pogosto, pa je to, da zmanjšujejo stroške, pa nekako zaustavljajo zaposlovanje za vse nekritične pozicije. Tega je trenutno še več. Jaz mislim, da še nismo v tej fazi, kjer bi se na veliko odpuščalo, ampak je dosti bolj to, da podjetja postajajo previdna, optimizirajo stroške in pa ne zaposlujejo novih kadrov. Tako da to je en tak prvi signal, ki ga vidim. Druga stvar se mi zdi, da je trenutno malo manj pritiska z strani zaposlenih glede plač. Ne vem, kakšno leto nazaj se mi zdi, da si vsak drugi teden imel neko pogajanje glede plače, kjer so dobivali zaposleni ponudbe, ne vem, za 30% višjo plačo, 50%, včasih plača krat 2. In se mi zdi, da tega pritiska trenutno ne vidim toliko, no, kot smo ga videli kako leto nazaj. Naslednja stvar, ki pa vidim, imamo v bistvu za našim investitorjem, tudi investiramo in kupujemo nova podjetja in vidimo, da je na prodaj vedno več podjetij in da so valuacije podjetij, torej cene podjetij, dosti bolj normalne. In da so tudi investitorji postajajo veliko bolj previdni, v katero podjetje bo investirali, po kakšni ceni bi investirali v to podjetje, in pa tudi razmišljajo, kako bi lahko ta čas, v katerega vstopamo, vplivalo na to podjetje, in tudi, če ne vem, imamo nek bolj konzervativni scenarij, je še to vedno za nas dobra investicija ali ne. To pa potem tudi, ko prodajam podjetja, enako vidimo, smo imeli že par podjetij, ki so bile v neki fazi prodaje z dobro ceno, in tudi se nam enako zdelo, da so potem se investitorji nekako umaknili
da hoče malo počakati, da vidijo, kako se trgi razvijajo. Ja, mogoče, Andrej, lahko ti v bistvu nadaljuješ, kaj ti vidiš po svoji industriji, ne, trenutno, ali pa v preteklosti, pa kaj pričakuješ? Zdaj tale mic, ok. Sigurno je opazno, da so nekatera velika podjetja v kriptoindustriji tudi začela odpuščati. Lik danes je Armstrong, ta CEO od Coinbase-a, te pač največje ameriške borze, je tweetnul, da Coinbase odpušča 18% svoje delovne sile. Tako da tudi ta industrija, kljub temu, da je imela zdaj res neko zlato obdobje, mislim najbolj, to je bil zdaj vrhunc, ki ga je ta industrija imela, so se očitno tudi te velike firme malo zainvestirale oziroma prehitro zrasle, prehitro zaposlile toliko velikih ljudi in zdaj morajo odpuščati. To je zdaj priložnost, ne? Recimo mi, ki smo zdaj recimo en majhen startup tukaj, zelo pospešeno probamo dobiti kakšen ta kvaliteten kader, ne? Tako da to, kar je Jaša rekel, je definitivno res, to je tudi zdaj priložnost. In res je tudi to, da imamo zdaj spet mogoče mi kot podjetja večjo pogajalsko moč, ne? Ker prej so zaposleni rekel, jaz grem, ker tamle je 50% višja plača, tako da zdaj spet se bo to malo uravnalo. Tako da pomembno je tudi, v kakšni firmi si pozicioniran, ne? Zdaj se v bistvu vidi, ne? Zdaj se vidi in zdaj, kdaj je to pa včeraj, je ta Celsius, ne? Storitev, platforma je onemogočila withdrawe, ker so očitno nelikvidni. In se nekaj čudnega tam dogaja. Tako da to bo zdaj tudi en velik shakeout oziroma nek filter, ne? Prišli bomo v neko obdobje filtracije vseh teh podjetij, podobno tako, kot je bilo takrat z dotcom bublom, ne? Jaz mislim, da je to dobro, ker je to zdaj test, ne? To je zdaj v bistvu product market fit test za vsa ta podjetja, a imajo res neko storitev ali pa produkt, ki nosi neko vrednost, ne? Oziroma uporabniki vidijo neko vrednost v uporabi teh produktov pa storitev. Tako da, sigurno so spremembe glede na to, kaj je bilo od nekje sredine 2020 pa pol celo leto 2021. Kljub temu, da smo imeli zelo volatilno, če pogledamo cene, ne, je bilo še vedno zelo opazno, da investitorji v vse možno vlagajo, ne. Tudi, če si ti imel samo white paper, si dobil investicijo. To se pa zdaj drastično spreminja. Tako da, sej verjeten, midva sva zdaj dejansko, Klemen, v zelo, nisva v isti vertikali, ampak sva pa v sosednjih vertikalah v teh NFT nišah, tako da verjeten lahko ti poveš podobno. Lahko izpostavim ene stvari, ki so mi bile zelo zanimive, ki si jih povedal. Se pravi to, da mogoče to je nek tak pozitiven aspekt takih okolij ali pa takih časov, ki so ponavadi rečemo težki časi ali pa rečemo zime so to, ali pa ne vem, v novicah teh mainstreamih je to kot neka negativna stvar, ne, recesije, odpuščanja, ljudje nimajo sredstev, da bi se preživljala, ne? Ampak tako kot v naravi, ne, bi jaz rekel, da so te cikli nujni, nujni. Zato se mi zdi, da življenje, kakršno je v vesolju, pač ratal, je ratal kot ciklično, ne? Zato ker tudi če evolucijo pogledamo, ne, koliko smo imeli teh množičnih izumrtij, ne?
Mislim, da jih je bilo v zgodovini Zemlje enih 5, to se spomnim, ker sem ta Kozmos gledal z Carl Saganom pa Tata Nov, Neil deGrasse Tyson. Se pravi, 5 množičnih izumrtij je bilo. In mislim, da ena taka največja izumrtje je bilo, ki je v bistvu 95-96% vseh vrst na Zemlji pač izumrl. In pa smo rabili milijone in milijone let, da smo nekako prišli nazaj na neko stopnjo življenja, kot je bila prej. Ampak se pravi to rečemo, da so zime negativne, ampak so nujno potrebne za obnovo neke zemlje, recimo. In zdaj, če gremo na trge, je to ena taka negativna stvar konjunkture oziroma rasti, je točno to, kar smo že parkrat omenili. Da te investicije postanejo totalno neekonomične, nerealne, neučinkovite. Se pravi, podjetja, ki nimajo product market fita, ki ne poslujejo učinkovito, dobivajo enormne količine kapitala, da lahko nadaljujejo s to dejavnostjo, ali pa ne ustvarjajo neke dodane vrednosti še in zapravljajo ta denar. In to je v ekonomski teoriji rečemo, da je neučinkovito porabljena sredstva. In tako bi rekel, da gre za neko čistko, ampak če se spomnimo te prejšnje krize 2008, Instagram, WhatsApp, Uber, Airbnb, vsa ta podjetja, ki so drastično spremenila tudi naš način življenja, so bila ustvarjena med krizo. Tako da to je nek tak, se mi zdi, da tako obdobje, inovatorji ali pa mogoče lahko rečem bolj kreativni ljudje prosperirajo. Tako da to je moj tak pozitiven spin na ta down cikl. Tako da zdaj pa moj primer, da ne bom preveč filozofiral. Jaz se spomnim v prejšnjem podjetju, NiceHashu. Mi smo v bistvu celo platformo prenovili v totalnem bear marketu kripta. Tako da takrat se je bilo zelo enostavno fokusirati na delo, glavo da dol, manj si na Twitterju, vsi tvoji konkurenti umrejo, in ti si v bistvu pripravljen na naslednji bull market, na naslednji rast gora. Tako da jaz sem iz tega vidika tako, glede teh ciklov, optimističen, tudi če težki časi prihajajo. Ja, mogoče samo en komentar, to je zelo odvisno iz kakšne pozicije prihajaš. Če prihajaš iz pozicije, kjer imaš dovolj nekega zaledja, da kot podjetje tako krizo preživiš, pa vzameš kot izziv, potem je sigurno lahko to za tebe velika priložnost, lahko kupiš konkurenco, mogoče konkurenca propade, lahko izboljšaš produkt, ampak za, naprimer, dosti podjetij, pa še mogoče bolj za posameznike, pa se mogoče ne strinjam, da je to vedno toliko pozitivno. Zdaj, če si ti v neki situaciji, izgubiš službo, nimaš denarja, ne vem, če vsi vidijo toliko pozitivno to situacijo. Zdaj, zelo je odvisno, v kakšni situaciji si. Absolutno ne. Pa mi zdaj tudi večinoma se pogovarjamo, o Evropi, zahodnem svetu. Mislim, da si ti, Klemen, tudi delil en link, kaj se dogaja z ostalimi državami. Jaz mislim, da bo v tej krizi predvsem ta revnejši svet še veliko bolj prizadet kot pa Evropa, Amerika. In so že zelo močne indikacije, tudi že tam zelo močne indikacije, da države vstopajo v krize, ki jih ne bo ravno lahko rešiti. Če smem sam 5-sekundni reply. Jaz se absolutno strinjam s tem, kar si rekel, čisto vse podpišem, ampak bi rekel, če bi imeli mi konstantno konjunkturo, konstantno neučinkovito alokacijo kapitala, bi bilo na dolgi rok še slabše, vključno za te ljudi, ki bojo zdaj najbolj prizadeti. Jaz verjamem, da za dinozavre izumrtje ni bilo fajn, ampak, a veš, na dolgi rok, jaz mislim, da je to nekako stvar vesolja in
neka ta cikličnost je naravna in če se preveč časa boriš proti njej na silo, narediš na koncu še slabše. Dejstvo je, da je recesija del normalnega cikla. Ko rečem normalnega, pomeni, je za pričakovati, da se bo zgodila. In tako kot se morajo podjetja pripraviti na recesijo, in najtežje se pripraviti na recesijo takrat, ko gre ti najboljše, ker vidiš, kako vsi kompetitorji, kako vsi konkurenti v bistvu vlagajo agresivno in imaš feeling, da izostajaš, če nisi mogoče malo bolj konzervativen. Mislim, da problem na splošno v družbi je to, da enostavno ni dovolj finančne izobrazbe in to, kar ti za Andrej delaš z temi videi, je res vsaka čast, ker ko gre najboljše, se v bistvu tudi kot posameznik, tako kot podjetje, moraš na nek način pripraviti na recesijo. In spet, tu se strinjam tudi z Luko in Klemom, da niso vsi v poziciji, da se res pripravijo, včasih pač res živiš iz meseca v mesec, ampak zagovarjam to, da če bi dejansko bil tudi del osnovne šole pa srednje šole neka izobrazba o osebnih financah, sploh pa o ekonomiji in teh ciklih, da bi se zavedali ljudje, da mogoče pa ni najbolj pametno, da dignem kredit pa kupim še pol bitcoina. Da je mogoče boljše imeti za 12 mesecev, 6 mesecev našparano nekaj, da če se zgodi oziroma ko se zgodi, da lahko nekako preživiš, prideš skozi ta čas. Ampak recimo tukaj en ta point, ki se mi zdi zelo pomemben, ki se ko si vi začeli, je v bistvu 2 pointa. Prva stvar je inovacije. Inovacije se ne morejo meriti z učinkovitostjo alokacije. To ni ta prava metrika za inovacije. Inovacije, večina jih umre. In ti, ko je ekonomija močna, ima sploh možnost, da daje denar v neke stvari, ki bo zelo verjetno propadle. In ti vedno rabiš v vsakem sistemu, ali je to sistem tvoja družina, ali je to sistem tvoja firma, ali je to sistem cele ekonomije in cel svet, rabiš ti ljudi, ki delajo na crazy stvari, ki bo večinoma propadle, in rabiš ti ljudi, ki učinkovito, preudarno alocirajo kapital. In recimo, kaj se dogaja pri nas, je tega kapitala v firmah, katere recimo mi supportamo oziroma jim svetujemo, se že malo vidi, da tega kapitala mečkan manj za neko alokacijo, neke investicije, ki mogoče ne bojo uspešne. Se pravi, so malo bolj ziharaške firme. Drugi point, ki bi pa rekel, je pa, ker se ga vi vsi, ti Alan si ga super povedal, je, da ti se moraš pripraviti tudi individualno na krizo. In kako ljudje in firme preživijo? Krizi se ne moreš izogniti. Krize ti ne moreš kontrolirati. Enkrat te bo zadela, enkrat te ne bo zadela. Enkrat bo kriza, kot je COVID, dobra za tvoje firme. Veliko firm je šlo samo navzgor s COVID-om, digitalizacija se je povečala, več ljudi online shopi so šli samo še navzgor in tako dalje. Restauracije so pa quote najebale. Se pravi, odvisno, kje si, te bo prizadela ali pa ne. Ampak, ko je konjunktura, ko ti gre dobro, moraš narediti zadost, da si zmožen prebroditi te krize. Se pravi, če si ti individualen človek, mi, jaz, ne vem, Luka, Andrej, etc. Zdaj smo imeli mi 10 let neke konjunkture. Zdaj je bil čas, da smo mi naredili nekaj, da pol nas ne bo ena kriza povozila. In isto je v firmah. Ko gre dobro, moraš narediti toliko več, da si zmožen prebroditi, ko gre slabo. Ker sigurno bo tudi enkrat šlo slabo. Zdaj bi pa tukaj dal eno kost bi vrgel. Se pravi, če se ti v obdobju recimo teh 10 let rasti ekonomije obnašaš, se pravi, navezal se bom na denar. Se pravi, ti v teh 10 letih služiš denar. In to je pa vprašanje, koga recesija oziroma inflacija, koga inflacija prizadene. V resnici prizadene najbolj tiste, ki so z svojim denarjem zelo konzervativni. Se pravi, ti delaš, služiš in si rečeš, jaz bom v prihodnosti trošil. Se pravi, jaz se bom zdaj odpovedal užitku, in bom ta užitek odložil na nek prihodnji čas. Ampak inflacija pa v resnici tebe kaznuje.
Se pravi, inflacija prizadene to tvojo kot pridnost, ne, ker ti v denarju zmanjša tvojo kupno moč. Se pravi, ti si v takem sistemu si v bistvu nagrajen za bolj tvegano obnašanje, ker moraš denar nekam investirati. Zato, ker če bi ti samo denar v resnici varčeval, si naredil najslabše, ker je denar zaradi inflacije zdaj izgubil kupno moč. Ne. In to sem zanj, sta se ta Saifedean Ammous pa Lex Fridman sta se ful dolgo o tem pogovarjala in v bistvu mi je ta ideja bila zelo, tako nikoli nisem na to pomislil, da če se ti v resnici zdaj pripravljaš, recimo v času konjunkture se pripravljaš, da bo enkrat slabo, si se mogel v bistvu na to pripravljati v resnici z zelo tveganim obnašanjem. Se pravi, mogel si iskati neke investicije, kjer ne boš zaradi inflacije izgubljal premoženja. Kaj definiraš kot zelo tvegano? Ja. ETF-e, na primer? Vse, kar ni varčevanje, kar je pa skregano z logiko. Se pravi, a veš, kaj lahko ti z denarjem narediš? 3 stvari lahko narediš. Lahko ga takoj porabiš, lahko ga varčuješ, lahko ga pa investiraš. Se pravi, kaj je pa razlika med temi 3 stvarmi? Ja. Je pa, kakšno tveganje je v ozadju. Se pravi, če ti denar takoj porabiš, tvegaš za prihodnost, ampak v tistem momentu pa ne tvegaš. Za varčevanje je nekaj, kar je najmanj tvegano. Ampak v resnici zdaj v teh časih je pa to zelo tvegano, ker zaradi inflacije izgubiš kupno moč. Zato pa moraš ful tvegati, da investiraš v nekaj, kar pa lahko zdaj vidimo, ko se pa marketi sesuvajo, je pa spet izguba premoženja. Ampak bi tudi challenge to ful tvegano, pa zelo tvegano. Ti prvalen. Ker mislim, da gre tu za zelo velik spekter od med varčevanjem in med kriptom, je še ful stvari vmes. Ja. In kot si tudi ti sam povedal v svojem videu, ko govorimo o varčevanju, ne govorimo o tem, da daš vse, kar zaslužiš na stran, ampak daš toliko, da preživiš 6 do 12 mesecev brez službe. Kar ti preostane, pa ni nujno, da gre vse na Coinbase, ampak pač imaš tudi zadeve, ki so vmes, imaš nepremičnine, pa imaš tudi indekse nepremičnin, če ne moreš cele kupiti, imaš tudi ETF-e. Nekdo, ki mu ostane 500 evrov na mesec, on ne more vložiti v nepremičnino. Ampak to sem ti rekel, da obstaja indeks nepremičnin, ne? Torej ne rabiš ti kupiti nepremičnine, lahko tudi ETF. Teda, meni se zdi, da ne gre za to, da moraš zelo tvegati, ampak je tudi ta zadeva vmes, ne? Ja, ampak tudi tukaj je zelo simpla stvar, seveda, v kakšnem primeru osebe oziroma neki personi se pogovarjamo, ko nekako se pogovarjamo o tem, a mora tvegati ali ne. Ker čist preprosto, ko ni krize, moš ti denar zaslužiti. To pomeni, da ga lahko investiraš, ampak ne ga investirati nekam, ki bo čez en dan na nuli. Se pravi, ti moš tudi nek cash outati, oziroma moš nekaj kupiti. Recimo, zdaj bo 10 let konjunkture. Evo, primer, recimo, ne vem, Lukata. Evo. Luka vodi eno podjetje. In on od tega dobi nek denar, on je CEO. To ni neki super tvegana naložba njegovega časa, on dela za svoj denar. Potem, ko zasluži denar, kup recimo eno nepremičnino. In nepremičnina v času inflacije bo šla tudi navzgor. Se pravi, to je nekako, kaj recimo se naredi, ko je konjunktura. In se ne pogovarjamo, da on tvega ali ne, pomeni, da ko je konjunktura, moš ti zaslužiti 3-krat več ali pa 4-krat več, kot rabiš. In pol, kje to investiraš, je drugotnega pomena, da pol, ko je kriza, v bistvu nekako te ne bo preplavila. Jaz mislim, da to ni drugotnega. Kupiti nepremičnino? Ne, to ni drugotnega pomena, to je zelo prvotnega pomena. Zato, ker ti lahko zdaj vidiš, da v nekih državah so valute izgubile 90% svoje kupne moči. In
si lahko 3 do 4 več zaslužil v času konjunkture, pa je zdaj to, si čist v bistvu izgubil vse, ne? Praktično vse. O predpostavki, da si vse držal v denarju, torej na bančnem računu. Tako, ampak, zelo pomembno. Jaz bi se tukaj strinjal, mislim, imamo 2 ekipi, ekipa nepremičnina pa ekipa nepremičnina. Pa smo spet na ekipah in to so zdaj te majice, to sem jaz čakal. Prejšnji so bili Elon Muski, pa so jaz pa Klemen v eni lepi ekipci skupaj. Zdaj smo pa ekipca nepremičnina, pa ekipca proti nepremičninam. Zdaj, jaz bom tukaj da wild guess. Jaz mislim, da je Alan pa Luka v ekipci nepremičnine. Res je. Ja, super. Jaz sem tudi bolj v tej ekipci, ampak dobro. Imamo ekipo nepremičnina, pa ekipo hodi. Jaz sem vmes, ampak lahko tudi razložim kasneje. Ampak dajmo reči nadaljevati. Jaz bi samo še eno stvar dodal glede inflacije pa varnih naložb. Torej, jaz verjamem, da so nepremičnine super naložba v času inflacije. Dodatno pa se lahko proti inflaciji zavaruješ še z kreditom s fiksno obrestno mero. To je v bistvu neke vrste naravni hedge proti inflaciji. To je zanimiva legal debata, ker tudi fiksna obrestna mera ni čisto res fiksna. Tako da to je samo fiksna, dokler je v banki v interesu, da ostane fiksna, pol pa se začne komplicirati, ker so neke resne zadeve. Ne? Tako da droben tisk je treba prebrati. Ampak se strinjam, boljše je fiksna kot ne fiksna, ampak tudi ta fiksna ni dobesedno fiksna. Ne? Takrat, ko hočeš nekoga zajebati, v tem primeru banka, te banka še dvojno od odzadaj zajebe. Ne? Tako je ponavadi pri takih stvareh. Kar se tiče nepremičnine, ki je Luka omenil, tukaj so filozofije različne, pa jaz se ne bi upal trditi, da je moja pravilna. Ne. To gre za nekako tako, se mi zdi, da osebnost, psihološki profil, precej. Zdaj pa, če je to dobra investicija, jaz se ne bi toliko strinjal, ampak sem po moje v manjšini, generalno. No. Tako da ne bi čist šel tako proti Lukatu tukaj. No. Samo ena stvar tukaj, samo za nepremičnino, čisto super, zakaj je to, v mojem mnenju, definitivno dobra investicija. Zato, ker ti dobiš kredit. Okay? In ti ne dobiš kredit za bitcoin, ti dobiš kredit za nepremičnino. In to je edina investicija, ki je socialno, družbeno uspodbujana strani države. Če ti imaš plačo, ti dobiš kredit. That's it. In kje boš ti dobil ta leverage, ta cash za ston? Nikjer druge, razen če ne kupaš nepremičnine. Ja, že tu govoriš o nakupu lastne nepremičnine, ne? Ali govoriš tako je, okay. Tako je. Tu se čisto strinjam. Jaz mislim, da kjer dosti ljudi nikoli ne odpre spreadsheeta, ko kupi nepremičnino za oddajanje. In da bi danes pač poračunal stroške, čas in vse te zadeve. Zato pravim, da sem vmes. Za nakup lastne se strinjam, za oddajanje pa mislim, da večina ljudi si pač ne zračuna, a so alternative, ki so mogoče bolj primerne za to, kar si oni želijo doseči. Sigurno. Dobro, gremo mogoče na naslednji point, ne vem, koliko sem ga že obdelal tukaj, ampak... To je res, da je diktatorsko, ne? Moramo iti naprej, stari. Se vem. Čas zahteva. Priložnosti za firme, pa mogoče tudi za ljudi v firmah na različnih pozicijah v času nekega ekonomskega slowdowna. Recimo, kaj so nekak take stvari, ki mogoče morajo riskirati, ampak bo lahko zelo poplačane, ko te krize ne bo več. Recimo, jaz bom dal samo eno, da tukaj štartam, podam pa vam vsem besedo. Ena je recimo talent, se pravi recruitment. Ko druge firme odpuščajo, pomeni, da je kar naenkrat ful nekih ljudi na trgu dela, ki so ful dobri in bi mogoče tudi pripravljeni za malo nižji denar delati. In če ti takrat imaš denar, da jih najameš, si dobil ful dobro delovno silo, ki jo v normalnih razmerah na trgu ne bi mogel dobiti. To je recimo ena stvar. Ampak zdaj pa ne vem, kdo tukaj nadaljuje kar naprej lepo. Jaz sem samo eno zgodbico vezano na točno to.
to je bil tudi moj prvi stik oziroma prvi občutek, bližamo se recesiji. In sicer to je bilo kakor 2-3 mesece nazaj, eden izmed največjih playerov v naši industriji, podjetje se reče On Deck, delajo pač spletno izobraževanje in tako naprej. Vidim tweet, 25% zaposlenih laid off, torej odpuščenih. In CEO tega podjetja napiše celo zgodbico, kako jim je žal, da to delajo, kako upajo, da bodo ti odpuščeni zaposleni našli nov dom. In če kdorkoli potrebujete njihove zaposlene, naj mu prosim pišejo. In ker smo vi v podobni industriji, mu seveda pišem. Odpisal pa ni. In je to res, mislim, prav nisem mogel verjeti, kakšna, ne vem, v tem primeru mogoče hinavščina, je tudi zadaj, v tej neki PR, okrog teh zgodb, kako bomo mi pomagali za naprej. Ampak čisto tak, kot zanimiv intermezzo pri tem talentu. To je definitivno zdaj priložnost za najti ljudi. Ja, mislim, da lahko to komentirajo mojstri te generacije, ki so se na faks upisali leta 2008, ko je udarila velika kriza. Ja, nam so v bistvu celo obdobje študija govorili, da nas čakajo res težki časi, da smo neka generacija, ki bo imela zelo težek preboj na trg dela. In na nek način je bilo to dobro. No, jaz res se dobro spomnim, tudi tako na predavanjih, to so profesori so tako govorili, vi ste pa res zdaj uleteli, res tako v neko težko obdobje ekonomsko. In takrat so bile primerjave z veliko to depresijo. Govorili se je 2008, to je zdaj isto. In pol si te malo zanimali, kaj je to, ta velika depresija, in si videl, kako so tam ljudje v vrsti čakali za en krožnik juhe. In to je neka spodbuda, da se malo vprašaš, kje je neko tvoje mesto, kam bi se pozicioniral, kaj so neke mogoče zanimive panoge, industrije. In moj nasvet je, da probajte, se pravi, to zdaj nagovarjam neko mlajšo generacijo, ne vem, ljudi, ki so na faksu zdaj, vprašajte se, kaj vas zanima, kje mislite, da bi se lahko pozicionirali, in dajte malo raziskati, Poglejte, kaj ta podjetja delajo, s čim se ukvarjajo, ker je to nek dober način, da potem spoznaš, kje je mesto, kje so industrije, ki pa so mogoče profitabilne, da jih recimo take neki hujši cikli, da jih toliko ne prizadanejo. Ja, jaz bi samo en komentar dal, da Jaša, ti si dal vprašanje, ki je bilo vezano na delodajalce, se pravi priložnosti za podjetja in podobno. Jaz mislim, da malo to pakiramo skupaj, vse god. Ja, hočem sem reči, da to verjetno poslušajo, ne posluša po večini delodajalci, ampak poslušajo te na drugi strani, zelo mladi. Ampak tudi ljudje v firmah, jaz te govorim tudi o del firmah, pustimo delodajalce, gremo stran od firm, se strinjam, gremo k individualnim osebam. Ljudje, ki so trenutno v firmi, pa imajo recimo eno v redu pozicijo, ali pa mogoče njihov šef odpoščen, kaj jaz vem, kaj je, pa oni niso odpoščeni, kakšne priložnosti imajo oni zdaj, veš? Ja, jaz to ne vem točno, ampak imam tudi veliko zgodb iz prejšnje krize, kjer sem vstopil na trg dela 2009-2010 med faksom, in lahko rečem, da sem precej čutil to krizo, pa kako se je posušil najprej v marketinškem sektorju drastično. Jaz sem v bistvu, kriza se je začela 2008 v Ameriki, 2009 je že prihajalo to k nam, 2010 je na polno udarilo in do 2012 smo imeli tiste, mislim, da so bile celo grožnje, da bo trojka iz Evrope prišla in
ko so nekako uredila javne finance v Sloveniji. Ne? Se pravi, da bomo mogli svojo avtonomijo kot država dati, zato da bo Evropska unija rešila to krizo, ki smo jo imeli v Sloveniji. Ne? Se pravi, bila je Grčija v čistem dreku, Portugalska in potem je bila Slovenija. Ne? Točno se spomnim. In jaz se spomnim, ker sem začel delati Italija. Pigs. Ja. Pigs. Portugalska, Italija, Grčija, Slovenija. Pigs. Tako da smo bili res ta narativa je bila izredno pesimistična. Ne? In jaz sem začel delati v marketinški agenciji, digitalni marketinški agenciji, in mi smo tedensko pošiljali ven ponudbe svojim naročnikom, ki so želeli nove kampanje, nove stvari. Ne? In potem se je to v parih mesecih tako na eno ponudbo na mesec posušili. Tako, vse te korporacije so zaprle pipice, ne? In prvo, kar so zaprle, je bil marketinški budžet. Ne? In to je bilo res, res bad, ker v tej firmi ni bilo keša za plače. Ne? Nam so plače zamujale mesec, dva. In kaj se je bolj zgodilo? Vodstvo tega podjetja je začelo razmišljati o pivotu, se pravi, da bi šli ven iz tega klasičnega modela digitalne agencije in šli v nek sektor, ki bo v prihodnosti, na 5-10 let, po vsej verjetnosti tak booming industry. Ne? In to je bil healthcare, digitalizacija zdravstvenega sistema. In to bi jaz rekel tudi velja za individualne ljudi, da v bistvu mogoče to je neko tako obdobje reflectinga, ker se lahko malo ustaviš, pogledaš, kam gre svet, in greš tja, kjer ta hokejski plošček bo, ne pa tam, kjer je. Tako da to bi rekel jaz tak splošen, niti nočem reči, da je nasvet, ampak tako se mi zdi, da je to uporabno v takih časih narediti. Jaz mislim, da je ena priložnost za podjetja in posameznike v času kriz je investiranje, torej investicije. To so časi, ko ne vem, kot podjetje lahko mogoče kupiš drugo podjetje, prevzameš drugo podjetje veliko ceneje, kot bi ga drugače. Pa tudi, ne vem, z vidika investicij v delnice ali pa kakršnekoli druge asete, je to ponavadi obdobje, kjer lahko ti kupiš oziroma investiraš po veliko boljši ceni, kot bi drugače. Ne? Tudi zdaj, če gledamo, prej smo gledali S&P 500, zdaj, če gledamo individualna teh podjetja, ne vem, PayPal, Disney, Meta in tako dalje, ta podjetja so trenutno, ne vem, niso 30% down, ampak so, ne vem, verjetno tam okoli 50-60%. Ta tudi z tega vidika, mislim, da je to ena pozitivna stvar krize, da prinaša neke nove priložnosti, neke nove investicije. Kaj si lih Meto omenil, zelo zanimiva stvar se je zgodila, da je Sheryl Sandberg šla ven. Mogoče tisti, ki ne vejo, ona je bila, mislim, da zdaj je bila COO na koncu, velja pa za neko mastermind osebo, ki je zelo vplivala na razvoj Facebooka in predvsem njihovega oglaševalskega stroja. Tako da velja za neko idejno, bila je tudi pri Googlu, in tudi, da je Google, se pravi Google Ads, se pravi produkt, ki je Google ekonomsko prinaša največje prihodke, je ona v bistvu prepričala founderje, da so temu v bistvu posvetili največ pozornosti, ne pa iskalniku samem. Tako da tiste, ki malo zanima ozadje Silicon Valleyja, pa zgodbe ljudi, ki so bili tukaj vpleteni. Sheryl Sandberg je zelo pomembna osebnost in zelo zanimivo je, da je po ne vem koliko
13 ali 14 letih zapustila Facebook. Tako čist ena taka. Zakaj pa ti je to zanimivo? Kaj v bistvu ti klej vidiš? Kaj neki si tako, sem videl malo na meta nivoju, da neki razmišljaš, ne, tako me zanima. Mislim, jaz sem itak zelo javno proti Facebooku, ne? In če so zgubili, oziroma če jih je zapustil neka taka genialna oseba, je bo mogoče zdaj zanimivo gledati, kam bo ona šla, ne? Kateri firmi se bo pridružila. Čisto to je v ozadju. Zdaj me zanima, kje se bo ona pozicionirala v prihodnosti. A se ti zdi, da bo šel Facebook stran od tega biznis modela v druge sfere, pa je zaradi tega ona mogoče zapustila? Ne vem. Nimam tukaj dobrega odgovora. Cool. Ko se pogovarjamo o teh nasvetih za podjetja in za posameznike, prva stvar, na katero se jaz spomnim, je quote od Warrena Buffetta, ki je "Be exceptionally good at something." Torej, bodi izjemno dober v nečem. In mislim, da se to aplicira na podjetja, na posameznike v času inflacije, v času recesije. V bistvu, da si pač res dober v nečem, ne? Da najdeš tisto specializacijo, kar te zanima, da se v tem izobražuješ, da si v tem najboljši, karkoli to pomeni, ker to ti omogoča, da če je čas inflacije, da lahko zahtevaš višjo plačo, če je čas recesije, da si indispensable, torej član ekipe, ki ga si ne more privoščiti odpustiti. In za podjetje, če si exceptionally good in something, če si izjemno dober v nečem, tudi pač stranke v času krize iščejo cenejše zadeve in najboljše zadeve. Teda se mi zdi to kot nek tak meta na svet, pač pameten. Kaj pa to konkretno pomeni, pa je, da tudi v času, da se izobražuješ, da delaš na sebi, da delaš na svojih skillih, da na svojih veščinah, da enostavno si res dober v tem. Stvar, Alen, mislim, da danes imamo neko telepatsko povezavo, ker to so big pointi, ki sem jaz tukaj gledal, dobro sem si napisal, pa si pa ti rekel, pa sem še počrtal. Ki je absolutno, ne, ti si lahko cenejši in v času krize boš mogel včasih sprejeti nek pay cut, ne? Ampak to seveda ni nujno dobro za tebe, oziroma ni dobro za tebe, se pravi, bolje biti boljši, kot cenejši, ne? Ampak točno to, kar si ti rekel, ne, biti v nečem dober, ne, in jaz sem malo razmišljal, nekako se prav postaviti v čevlje nekoga. In jaz se spomnim, ker sem jaz nekako se začel prijavljati na neke službe, neke internshipe v tujini in tako naprej, mogoče bil prvi letnik faksa, recimo. Je potem en model, naš kolega, v bistvu bolj kolega iz tvoje generacije, Klemen, se mi zdi, in njemu bo ime Dominik Weber. Mogoče ga vi poznate, ga ti poznaš, Alena, ne? Ja, in tudi Luka ga pozna. Se mi zdi, da je bil leto starejši, nisem pripričan, ampak se mi zdi, da je bil leto starejši, kot recimo jaz. In on je takrat dobil neko prakso v Nemčiji in jaz se spomnim, da sem jaz za njega šel, sem rekel, cool, vsaka čas, jaz bi tudi nekaj tazga imel, dejva mi da pogleda ta moj CV. In dejansko sem imela Skype call in sem jaz in mi je zrihtel nekako CV rekel, to pa to ne, to pa to ja, to pa to poglej. In super na svet in nekako sem imel pa boljši CV in sem pa tudi dobil eno prakso. Ne? In kaj je point celega tega? Je, da ne biti, cel point tega je skupno vse. Kriza je time for no bullshit. Konjunktura je time for bullshit. Ne pomeni, da moraš biti bullshiter, ampak kot bullshiter lahko pride skozi v času konjunkture. Mogoče ti nič ne zgodi, mogoče tudi dobiš funding, mogoče celo uspeš. Kriza je pa time for no bullshit. In kaj to pomeni? 3 nivoje, čisto konkretno za posameznika. Ne biti ponosen, če rabaš eno pomoč. Ponos, eden izmed 7 grehov v Bibliji, ni tam zastonj. Ne biti ponosen, ni dobro biti nikoli ponosen, ampak nasplošno, če rabaš pomoč, vprašaj za pomoč in vprašaj konkretno. In to se lahko začne kot, da mi pomagaj s svojim CV-jem, ali pa, a imaš mogoče
kakšno pozicijo v službi ali pa koga poznaš, ki mogoče rab moj profil. Najlažje se dobi službo skozi network. Tako da to je absolutno prvi nasvet. Vprašaj ljudi konkretno, pač probi. Druga stvar je pa se navezuje na to biti dober. Jaz sem konkretno na svojem CV-ju napisan how you do anything is how you do everything. To pomeni vse, kar delaš, konstantno probi delati dobro. Skozi. To ti bo prišlo v navado in to je to. In boš v čemerkoli boš delal, boš imel ta nek diligence in ta nek drive in v bistvu vsi bojo videli, da hočeš res delati dobro. In če si vsaj približno pameten, pa vsaj približno nekako v ta pravi industriji, pa samo približno malo sreče, boš uspel, ker ta drive ima redko kdo. Vsem, kar deli dobro, deli pošteno. To je druga stvar. In tretja stvar je konkretno, ko je kriza, ko si ti na nekem intervjuju in gordo, ti moraš iti do kosti o tem, kar ti si in čem si dober, kar pomeni. Razmišljaj, kaj so tvoje naravne danosti, v katerih si res dober. Vse moraš vedeti stvari. In recimo primer pri meni, moja prva naravna kvaliteta, ki skozi pride, je skozi postavljam vprašanje. Konstantno. That's my natural trait. Se pravi, to se vsak mora zamisliti, kaj je ono, kar pride naravno njemu in gre naravno njemu dobro. Druga stvar je pa tudi, v čem v bistvu so dobri. In to so ponavadi povezane stvari. In v čem si res dober, napiš in razmišljaj o tem in pa to uporabi v intervjujih in posod. In recimo, če povem primer pri meni, moja najboljša kvaliteta je pisanje. V delu, posod, jaz pišem zelo dobro in v bistvu konstantno res tukaj na vsakem intervjuju rečem, ok, this is my number one skill, writing, boom. In vse te tri zadeve, ne biti ponosen, vprašaj ljudi za pomoč, how you do anything is how you do everything, ta drive, če tega nimaš, se je težko priučiti, ampak to je pomemben in to je skozi na vsakem intervjuju vsakega človeka, ki ga jaz imam pred sabo za kjerkoli službo, prav ugotoviti, kakšen je njegov drive za kvaliteto. To je to. In tretja stvar, ugotovi, v čem si dober in tudi, kaj tebi naravno nekako, bi rekel, imaš prednost, kjer si v bistvu že nekako čist po naravi dober v ničem. To se mi zdi ful zanimiv point, to, da poiščeš svojo nišo, v bistvu, da pogledaš, čem si ful dober, da dosti krat, mogoče predvsem, ko greš z faksa, pa ko zaključuješ faks, niti še ne veš tega, ne? Ampak najlažji način je, da razmisliš, kaj že delam, ali kaj že berem, kaj me že ful zanima. Vem, da takrat, ko smo bili na faksu, pa smo brainstormili neke ideje, pač ni tak, v bistvu non-stop razmišljaš o tem, kaj ljudje rabijo, ne, o tem, v čem si ti dober, ne. Se mi zdi, da je dosti boljše začeti točno s tem. In kjer se je to meni, na primer, pokazalo, takrat, ko sem zapustil podjetje, pa sem šel na svoje, sem se točno to vprašanje spraševal in sicer, what am I uniquely positioned to do? Veš, kje že imam neko konkurenčno prednost zaradi stvari, ki sem jih do zdaj delal? Ali način razmišljanja, ali pa tudi delo. In v mojem primeru je bilo to glih ta neki cross-section med biznisom pa dizajnom, kar je pa dokaj redka zadeva. Bravo, Klemen. Kar to si govoril. Ne. To je bil sam support temu, kar si govoril. V bistvu sem končal, ampak da najdeš v bistvu to zadevo. What you can be paid for, se mi zdi tudi kar fajn zmisliti. Cool. Ja, ne, se ta slikca jo je mogoče težko razčleniti na hiter, ker je toliko enih stvari vključenih, ampak recimo ta center, preplet vseh teh stvari, ti karierno in tudi osebno, pač res vodi v neko tako dobro življenje, se mi zdi. In jaz ful podpiram to, kar je Jaša rekel, kar si ti, Alan, rekel, mi je takoj prišel ta slikca na pamet. Mogoče pa še ena stvar, ki ni nikjer v teh treh stvareh vključena, pa ki je meni na steroide dala vse, je bilo zavedanje, da CV v tej klasični obliki
je neka stvar prejšnje dobe. V klasični obliki mislim, da je to zdaj nek PDF, ki ga ti pošljaš, se pravi nek dokument, neka listina, v kateri je napisan, kaj si ti delal, v čem si dober in podobno, ne, da je to malo že preživeto. In ko sem se jaz tega začel zavedati, ne, je šlo vse na steroide in jaz sem tudi imel en projekt ene par let nazaj, ker sem ljudem brezplačno pomagal narediti CV-je, Your CV Project je bilo ime, ne? In point tega projekta je bil, da je tvoj CV je projekt, dolgoletni projekt in ni stvar enega popodneva, ker si ti usedeš in Europass izpolniš. In to zavedanje, ne, da vse tvoji contributioni v ta svet, ki si jih dal, zdaj lahko živijo na internetu. In jaz vedno rečem, da Google je tvoj CV, ni Europass več tvoj CV. In zdaj za vse mlade jaz to polagam v srce, da naj sebe pogooglajo, naj vidijo, kaj se pokaže in naj začnejo na vse različne načine kontrolirati, kaj se pokaže, ko pogooglajo svoje imene. In zdaj za enega Janeza Novaka bo to malo težje opravilo, kot je bilo zame, ne? Ampak ne, začne se s spletno stranjo, spletno prezenco, dodajanja valueja v digitalni ekosistem na internetu. Jaz mislim, da to na dolgi rok je ena taka toliko dobra investicija, ne, da ne morem sploh povedati pomembnosti tega. Poleg vseh teh skillsov, pa tega, kar je Jaša in Alen, kar sta povedala. To je pa ta marketinški aspekt. No. Tako. Gut, pa naredimo mašnico. Ja, ti si diktator, ne? Ti povej, kdaj glave režemo. Ni pa še ena tema, četrta. To je pa četrta v bistvu tema. Kakšen nasvet za koga, ki je trenutno na trgu dela oziroma ne vem, zgubil službo ali pa išče neko novo službo ali pa šele prihaja na trg dela. Ne? To je pa recimo zadnja tema, ne? Ampak mislim, da smo to nekako indirektno ali pa direktno že kar jaz lahko zaokrožil. Še zelo konkretno dodam, no, da v kriptoindustriji se v bistvu skozi išče neke, zdaj bom za marketing govoril, ne, se išče neke kreativne ljudi, ljudi, ki razumejo content creation, community management, za ljudi, ki imajo zdaj že neke izkušnje. Ne? In vem, da v zadnjem recimo letu pa pol je mogoče dosti ljudi začelo malo tradati, oziroma kupovati neke kriptovalute. Ne? In nekatere zdaj zanima ta industrija. In to je zdaj zelo lepa priložnost, da v bistvu neko zanimanje spremeniš tudi v neko zaposlitev v tej industriji. Ne. Dostikrat ljudje mislijo, ja, pa se jaz sem pa študiral, ne vem, pravo, pa sem se malo zdaj igral s kripto, kako bom jaz zdaj delal v kripto. Ja, ne, lej, sej tudi pravna vprašanja so zelo pomembna, ali pa lahko nekaj čist drugega počneš. Tako da res bi dal poudarek na te priložnosti, ki so. Jaz vidim dosti te aktivnosti in tudi mi recimo, tudi naša firma išče ljudi. Sploh pa, če so pa v tehničnih smerih, se pravi programeri, so pa absolutno zaželeni. Tako da mislim, da je ogromno priložnosti tukaj. Jaz bi se mogoče malo navezal še za eno kratko točko na te priložnosti. Meni se zdi en dober nasvet tudi to, da si mogoče malo fleksibilen pri na primer službi, ki jo iščeš. Pa zakaj rečem fleksibilen? Ker se mi zdi, da v zadnjih, ne vem, 3-4 letih je bilo to iskanje službe skoraj romantično. Ne? Naprimer, jaz sem bil prepričan, jaz hočem nujno delati v modi, točno, ne vem, branding, in to je edina služba, ki jo jaz iščem. In če jaz tega ne dobim, potem v bistvu služba za mene sploh ne obstaja. Ne? In se mi zdi, da v času, ne vem, nekih
ali krize ali pa nekih večjih sprememb, moraš biti tudi malo bolj odprt za različne opcije, ker potem na koncu vidiš, vsej ena stvar, industrija, v kateri delaš, je zagotovo pomembna in če se ti vse to poklopi, super. Ampak na koncu tudi vidiš, da lahko v neki drugi industriji, za katero si mogoče nisi mislil, da te bo to zanimalo, najdeš stvari, ki te v bistvu potem zelo zanimajo, pa te neko, ne vem, delo z ekipo zelo veseli ali pa se nekaj novega naučiš. Da se mi zdi ta fleksibilnost, odprtost, prilagodljivost, predvsem v teh časih, ko se veliko spreminja, zelo, zelo pomembna. Pa tukaj recimo ena stvar, to se te zadeve se tako lepo povezuje. Ne? Ti si rekel, fleksibilnost, se absolutno strinjam. Ampak kaj se za tem tako čisto skriva, bi rekel, nekako logično, je, da ti lahko rečeš, jaz hočem delati v, ne vem, konsultingu ali pa v kripto ali pa za modno hišo, karkoli. Marketing, branding za modno hišo. Okay. Ampak ti moraš razumeti, kaj so tiste zadeve, ki jih ta industrija išče. In pol ti ne iščeš industrije, to je samo proxy za nekaj globjega, ki moraš ti štekati, kaj so parametri te industrije, ki jih ti iščeš. In te parametre lahko najdeš v fisherman industriji, lahko jih najdeš v automotive industriji, lahko jih najdeš v milijone enih industrij in timih. In ne samo tam, kar ti primarno iščeš. Se pravi, čisto konkreten primer, ker navedno rad, recimo consulting, jaz sem si prav zapisal, zakaj sem sploh še tam. Ne zato, ker ne vem consulting, kaj to sploh pomeni. Imaš avtonomijo, malo pritiska skozi, pa dosti logike, pa neke strukture. In te tri stvari, to je nek field, ki meni paše. Nima veze ali consulting ali pa neka čistilna firma, koga briga. Fora je, kakšni so parametri te industrije in tega tima, v katerem si. Ne? In če si ti ne znaš in če ti ne veš, kakšni so parametri tega, kar iščeš, boš težko to najdel, ker pol ne bo zadovoljen. In ker ne bo zadovoljen, boš zamenil neko stvar, ker boš mislil, kripto ni za mene, karkoli. Ampak v bistvu nisi vedel, kje so parametri, ki nekako so ključni pri teh industrijah, oziroma timih v industrijah. Čudovito, super. Ja, good point. Ja, cool, potem je to. To je to. Ja, še nekaj imaš težave, mislim, vodu si impeccable, perfektno, ampak imaš težavo zaključiti, ne? Se pravi, narediti nek outro. Outro, zdaj moram narediti outro. Ja, ne vem, saj neki, adijo. Saj neki, ok. Zdaj, kaj je zadeva? En summary bomo naredili. Mislim, da eno vprašanje za gledalce za spodaj za YouTube. Evo, sam to, sorry. Vprašanje za gledalce za YouTube? Je za spodaj, ki bojo gledali. Nekaj jih vpraši, da lahko napišejo. Ok, dobro. Ja, jaz si bi vprašal, ali vejo, v čem so dobri, in naj povejo, naj napišejo, v čem so dobri. In ali vejo, kaj so njihove neke naravne inklinacije, ko stvari delajo. Naj to dvoje napišejo, no? Ker to jim bo pomagalo posod in to je njihov marketinški nekako, oziroma ne sploh marketinški. Kdo ti si? To je bistvo na delovnem trgu, v čem si dober in kaj pride naravno tebi. Kjeri skillsi so dosti naravni do tebe. Ne? Se pravi, te dve stvari naj napišejo in pol v bistvu bo naredil neko domačo nalogo in bo to tudi zanimiv prebrati. Jaz imam mogoče še eno dodatno vprašanje. Mene pa zanima, kaj naši poslušalci mislijo, kaj so priložnosti, ki jih oni vidijo, ker vsi prihajamo z nekega določenega področja, tu ogromno nas prihaja iz ekonomije. Mene bi zanimalo, kaj drugi mislijo, kaj bojo neke priložnosti, ki jih vidijo, da so trenutno na trgu ali pa da se bojo pojavile, ne vem, čez kakšno leto, kaj oni mislijo, v kaj je dobro investirati, to bi me zanimalo. Super. Vse komentarje beremo. Prejšnji smo dosti komentirali to, kar ste pri prejšnji epizodi komentirali spodaj, kako ste kritizirali Lukata in Alena in Andreja, ker sta bila proti
Elonu, tako da vse to beremo, no? To sem želel sam sporočiti. Čakaj malo, oni so mene pa tebe kritizirali na epizodi, stari, da so mi dva Camp, Ilona in gore dole, ne, tako da. Zdaj so Tudi dobili, to, sam to nisem hotel omenjati. True. Ja. Elon tudi odpušča, by the way, ne, tudi on ni Superman, ne. Cool. Hvala vam vsem, to mi je vedno boljš, tako da bomo videli, kam to gre. Ful mi je dobra ta dinamika s šeranjem zaslona, kjer lahko vsak pošera. Mislim, to je res en aspekt ali pa en layer, ki ga nisem imel do zdaj pri podcastih, a ne. In dodati to komponento zraven mi je bilo ful dobro, no. Tako, res ful mi je bilo fajn, no. Tako da hvala tudi vsem, ki so poslušali, no. Tako da se vidimo naslednjič. Čau. Čau. Čau.